Tradicionalni božično-novoletni sejem ponuja piškote, potice, sadni kruh, tople nogavice za mrzle zimske dni in pa ročno izdelane voščilnice ter druga majhna darila domačih mojstrov. Na 20 stojnicah se predstavljajo posamezniki, kmetije in društva. Predstavljam turistično društvo Ptujska Gora in seveda moje izdelke, drugače pa na stojnici prodajamo razna darilca, zdaj za novo leto, potem kakšne medene izdelke, voščilnice, ne razne spominke. Po čem najbolj poprašujejo? Bistveno zdaj je božični čas bolj po keksih, po potičkah, kuhano vino, kot veste, zelo dobro, pa domači mešan kruh, pašteta in zaseka. So vam všeč ti slovenski izdelki? Prav, slovenski domači izdelki, to more iti naprej, se razvijati pa širiti bolj. Sejmu so se za en dan pridružili tudi dijaki 9 mariborskih srednjih šol. Imamo voščilnice, eko voščilnice, potem šolski časopis prodajamo, kekse. Za prostovoljni prispevek, lutke, kekse, domače spečene, tote angelčke pa rožice. Kdo pa vse to pripravil? Po večini šola, kekse pa je spekla Alanova babica. Izkupiček od prodaje bodo dijaki namenili vrstnikom iz socialno šibkejših družin. Sicer pa Mariborčani pred praznični čas poleg majhnih nakupov izkoristijo tudi za sproščeno druženje.